Lep pozdrav, sem Branko Šenkiš, sem invalid tetraplegik, 21 leto na električnem invalidskem vozičku. Ponesrečil sem se novembra leta 2004, od takrat živim življenje na poseben način, ki pa lahko tudi normalen, kolikor se sam človek potrudi, da nekaj naredi zase. Star sem 60 let. V življenju živel sem v Ptuju, po končani osnovni šoli sem obiskoval policijsko šolo v Tacnu in do svoje nesreče leta 2004 sem opravljal delo policista in vodja policijskega okoliša na policijski postaji Ptuj. Prav tako sem se v prostem času ukvarjal z glasbo, zadnjih 10 let pred nesrečo kar precej aktivno, no po nesreči pa se je zgodba obrnila povsem drugače. Ker sem v času nesreče živel sam in sem imel stanovanje v bloku v mestu Ptuj, v drugem nadstropju, tam nisem mogel več bivati, zato sem bil prisiljen iskati rešitve in pristal v domu za ostarele na Ptuju. Tam sem dejansko preživel 2 leti in pol, vmes pa iskal rešitve za čim bolj samostojno in svobodno življenje, kar se mi je leta 2008 ponudila priložnost s pomočjo takratnega društva JHD in aktivistko Eleno Pečarič, ki mi je pomagala pridobiti osebno asistenco, ki je takrat potekala malo drugače kot danes. In uspelo mi je v letu 2008 odkupiti en prizidek, katerega smo na hitro lahko preuredili za bivanje, za nemoteno bivanje na vozičku. Nesreča je bila povsem, bi rekel, nenavadna oziroma nepazljivost, to, kar se vedno opozarja, mobilni telefon, preusmeritev pozornosti, zazvonil mi je telefon na desnem sedežu, prijel sem ga v roke, s tem sem zapeljal na bankino, ki je bila poškodovana. Dejansko v tem prvem trenutku se niti ne zavedaš situacije. Moram priznati, da sem po 2 mesecih ležanja v UKC Maribor bil premeščen na URI Soča v Ljubljani, kjer sem dejansko prebil dobrih 10 mesecev. Vmes imel posege še na plastični kirurgiji v Ljubljani. Tam se srečaš z ljudmi s podobnimi izkušnjami, s podobnimi težavami, problemi, nezgodami. In potem sčasoma začneš dojemati, kaj ti to pomeni za nadaljne življenje. Ko se je to zdravljenje zaključilo, sem nadaljeval v zdravilišču Laško in po prihodu iz zdravilišča nisem imel druge rešitve in sem se pač moral nastaniti v domu za ostarele. Vedno sem imel željo, da bi še poskušal nekaj storiti, ker življenje v domu je bilo takrat in tudi zdaj verjetno ni nič boljše. Človek pri 39 letih dejansko ne spada v to okolje in je pušča velike posledice tudi na sami psihi. Zato sem iskal rešitve in takrat k sreči naletel na možnost pridobitve osebne asistence preko tega društva, ki sem že prej omenil, društva JHD iz Ljubljane, ki so me takrat obiskali in me sprejeli v program, sicer po nekajmesečnem čakanju, sprejeli v program osebne asistence, katero imam praktično od leta 2008, od meseca julija. No, v 2 mesecih sem potem uspel odkupiti eno gospodarsko poslopje, katerega smo preuredili in sem za silo uredil tudi bivalne prostore, prilagojene za uporabo
invalida na električnem vozičku. No, kasneje, leta 2010, se mi je pojavila priložnost, zaposlila se je pri meni asistentka, s katero sva se dolgo let poznala. Našla smo skupne interese in smo se dejansko tudi leta 2010 poročila, vendar se je po 12 letih odločila, da bo spremenila svoj način življenja in od takrat živim dejansko od leta 2022, živim sam, izključno s pomočjo osebne asistence. Glede na to, da nobenih stvari ne morem opravljati brez pomoči, razen kakšnega manjšega dela na računalniku, sem dejansko videl, da takšno življenje, kot je v domu, mi tega ne omogoča. Zato sem dejansko razmišljal, čeprav so bili trenutki, moram priznati, da si popolnoma na tleh. Da iščeš pomoč dejansko tudi pri zdravniku, moram priznati, da so mi šle po glavi razne misli, tudi o samomoru in podobno, ampak sprejel sem odločitev, da še ni čas in da bom poskušal nekako iz tega življenja pobrati tisto, kar je ostalo, izkoristiti, koliko bo mogoče, in dejansko sem potem z odobritvijo osebne asistence zaživel popolnoma drugačno življenje. Leta 2010 sem potem se poročil in bil 12 let poročen. Zdaj po odhodu bivše partnerke pa imam 4 osebne asistentke, 3 za polni in 1 za polovični delovni čas, kar mi povsem zadošča za potrebe, ki jih živim danes. Živim v stanovanjski hiši, kjer imam vse prilagojeno dejansko lahko dostopen do vseh prostorov, da je prilagojena soba, da so pripomočki od sobnega dvigala do kopalnice prirejene za osebno nego. In tudi okolje, v katerem živim, je zelo primerno, saj imam psa, s katerim se ukvarjam vsak dan po 3-4 sprehode, ko vreme dopušča. Zato mi je takšno življenje zaenkrat, koliko je mogoče, popolno. Ja, dejansko moraš iskati rešitve sam, ne. Če se prepustiš sistemu in melanholiji, ne prideš nikamor. To sem videl, da so bile reakcije bližnje okolice, prijateljev, sorodnikov, ko sem se odločil, da bom zapustil dom in da grem za sebe, so bili začudeni in prestrašeni, da bodo mogli prevzeti del skrbi za mene, vendar sem, glede na situacijo, kakšna je bila, uspel več ali manj speljati stvari po svoje. Normalno, da razmišljaš, kako si olajšati življenje, in v tem času, koliko se zdaj na vozičku, v vsakem problemu najdem neko rešitev, ustrezno. Naprimer, bil je problem, montaže dvigala zaradi malega prostora, sem poklical tega izvajalca, mu razložil svoje potrebe, želje. Najprej je odkimaval, da to verjetno ne bo šlo, na kar se je vrnil čez 14 dni, rekel, kako ste to mislili. In smo našli potem rešitev takšna, kot je. Imam dvigalo, ki je pač dovolj veliko, je dovolj praktično, in že dela od leta 2011, ko smo nadgradili hišo v nadstropje, ga uporabljam brez večjih problemov. No, pri prometnih nesrečah se rado zgodi, da pride tudi do invalidnosti.
Gre dejansko za poškodbe hrbtenjače, in sicer stanje, v kakšnem ostaneš po nesreči, je odvisno od višine poškodbe. Se pravi, hrbtenica, hrbtenjača se deli na vratni del, prsni del, križni del, sakralni del, in višja je poškodba, večji so problemi. Se pravi, pri meni je prišlo do poškodbe od 3. do 6. vratnega vretenca, in zato je poškodovana tudi funkcija rok. Ljudje, ki imajo nižje poškodbe, se pravi v torakalnem delu, so paraplegiki in imajo okvaro samo nog, recimo, dočim pri meni je okvara tudi rok, ker je poškodba višja, kjer izhajajo živci v vratnem delu za roke. V naši družbi še vedno stigmatizirano stanje invalida, recimo invalid. Ljudje nimajo predstave, dokler se s tem ne soočijo. Recimo človek, ki je bil popolnoma zdrav, pri zdravi pameti, aktiven, če ima pač poškodbo, je to neko stanje, ki ni nujno, da je bolezen. To je stanje poškodbe, ne gre pa za bolezen. Ljudje tega ne ločijo in mislijo, da ljudje pač, ki so na vozičku, vsaj dostikrat sem se sam srečeval s takimi predstavami, ti si bolan, ne? Kar pa dejansko ne gre. In gledanje določenega stanja skozi prizmo zdravstvenega stanja je napačno. To je dejansko stanje po poškodbi, ti si kljub temu lahko zdrav, ampak je stanje poškodbe, ne pa bolezne, ne? Nažalost še vedno naletiš na bolj kot ne neumne. Že sam, ko se nekje pojaviš na novo, recimo zdaj, ko grem v mesto, ko grem po opravke, v trgovine, v razne ustanove, v 20 letih te že poznajo, te sprejmejo, ni več. Če se pa pojaviš v nekem novem okolju, pa si tako, da bi prišel z Marsa, ne? Vsak te gleda, ne ve, kaj predstavljaš, kako boš zdaj se pelo, ki se boš pelo, zakaj se boš pelo, kaj delaš tu, ampak ljudje, s katerimi pa sem v kontaktu, recimo, ali pa v tem okolju, kjer se vsak dan srečujem z njimi, pa to jemljajo več ali manj normalno stanje. Ne več kot neko, bi rekel, ne bodi ga treba, ampak normalno v okolju, kjer živiš, ne. Zadnje čase gledamo pa poslušamo dosti polemik okrog te osebne asistence. Nažalost se je pri osebni asistenci zjalovil osnovni pomen, zaradi česa je sploh bil ta zakon sprejet in kako bi naj to se izvajalo. Mislim, da je država za to stanje sama kriva, ker je v trenutku, ko je začel veljati zakon o osebni asistenci, vse, kar ni bilo mogoče poriniti drugam, potisnilo v osebno asistenco. Normalno, da so s tem nastali tudi enormni stroški in pa bi rekel razvrednotenje pomena osebne asistence v tem smislu, da je bilo zajeto vse, kar se tiče pomoči na domu, varstva na domu ali pa ne vem, kaj bi rekel. Osebna asistenca bi morala ostati v tistih okvirih, kot je bila začrtana. Se pravi, da uporabnik osebne asistence mora biti sposoben osebno asistenco voditi, kar pomeni svobodno življenje oziroma življenje po tvoji meri, kak si zamisliš, da z osebno asistenco upravljaš, da se upravljajo stvari absolutno po tvoji volji, po tvojih potrebah in pa da je osebna asistenca to, kar bi počel ti, ki zaradi svojega hendikepa pač ne moreš. Brez osebne asistence si v tem trenutku dejansko življenja ne predstavljam, ker je to način, s katerim zdaj živim sam, brez družinskih članov. Edina možna varianta, ki mi dopušča življenje, človeka normalno življenje, se pravi svobodno in brez nekih omejitev. Kljub temu, da imam 3 otroke odrasle, ki so že vsi pri kruhu, jih
ne želim obremenjevati prekomerno, čeprav se radi oglasijo, vsak teden pridejo okrog enkrat, dvakrat, trikrat, kak je možno, ker tudi živijo v bližini, ampak kar se tiče mojih potreb, nikogar ne želim obremenjevati. Vsak ima svoje življenje in želim, da tako tudi naprej ostane. Dokler je osebna asistenca v takšni obliki, kot je, mi to pomeni ogromno oziroma mi pomeni življenje naprej. Vsem, ki ste se znašli v takšni ali podobni situaciji ali morda tudi pridete do tega, ne obupajte, iščite rešitve, vendar ne pričakujte, da bodo jih iskali drugi za vas. Treba je vložiti ogromno truda, ogromno energije in zagotovo uspeh ne bo izostal.